Cilj je pokazati, kaj znanost dejansko pomeni državljanom, torej odpreti vrata znanosti in ponuditi vse to znanje, raziskave, inovacije državljanom. Tako da to poteka že celo vrsto let. V tem letu bo to v več kot 300 lokacijah po celi Evropi, v vseh državah članicah Evropske unije in tudi širše. In v Sloveniji smo zelo veseli, da se je več organizacij od univerz, inštitutov zbralo, ponudilo zelo zanimive vsebine in odprla vrata državljanom, tako da poteka ogromno dogodkov, nekaj 100.